pol. In vi boste zdaj, zdaj pa daj ti tu not. Tu not ga daš čist do konca, tako. Zdaj pa poglej, zdaj je pa ti, kak fotografski mojster si. Zdaj pa ne smeš, kaj imaš to na Manuel? Na kaj imaš? Ja, tudi pa jaz zdaj ne znam več pomagati. Zdaj, tako recimo. Zdaj pa daleč od tega, da boš imel jasno sliko. Poglej skozi. Zdaj, a vidiš ostro luno? Ne. Ne.